Predstavniki ustanov, ki delajo z mladimi, so se spraševali, ali smo od njih zahtevali preveč, katere so pravzaprav vrednote današnjih mladostnikov, kaj jim je sploh pomembno in kakšna je pri tem njihova, pa tudi vloga staršev. Mi smo mlade, ne zdaj samo zadnje dve leti, ampak tudi na nek način zavijali vato. Na nek način smo delali stvari v bistvu na mestu njih. Nekako nismo postavljali tiste zdrave meje tam, kar bi bilo potrebno. Ne. In se mi zdi, da tudi to se zdaj na nek način v bistvu kaže. V dobri želji smo jih oropali za izkušnje, ki bi jih morali sami doživeti, dodaja. Sama ta situacija COVID-a je samo odprla lonec, ki je tle prisoten že od moje mladosti. Vse te nesigurnosti, nepogovarjanja, nedeljenje sebe s človekom, sebe deliti svojih napak, svojih polomov v življenju z mladimi. Mnogokrat težave in stiske presegajo naše zmožnosti, zmogljivosti, znanje, zato iščemo mrežo strokovnjakov, ki tudi lahko pridejo naproti staršem, družini, zato je tak posvet, kot je današnji, izredno dragocen, kjer se srečujemo strokovnjaki z različnih ustanov, z različnih zavodov. Mladi, ki se soočajo z depresijami, anksioznostmi in drugimi stiskami, žal pogosto dobijo pomoč prepočasi ali sploh ne. Recimo primer iz prejšnjega tedna, ne, recimo pride mladostnica, ki se direkt na pogovoru začne trgati kožo v bistvu iz sebe. Ne. To v bistvu presega en ambulantni način zdravljenja. Ne. To je dejansko, zato so potrebne neke take urgentne in krizne v bistvu tudi namestitve. Ne. Predvsem zdravstvo, šolstvo in sociala so področja, ki se morajo v skrbi za mlade najbolj povezati, so se strinjali udeleženci posveta.